iz stanja, ki ga poznamo, gre za javni dolg. Tako da gre za resen problem in nekatere občine so že zaradi tega imajo hude težave, tako z likvidnostjo, kot tudi z izvajanjem določenih zadev. Ta pobuda ni nič posebnega, takšno ureditev smo približno poznali že prej, tako da naš predlog oziroma predlog poslancev je, da se seveda določi ta maksimalna meja, ki bo omogočala nek nadzor nad zadolževanjem, ki bo preprečila morebitno nerazumno zadolževanje, kajti ravno tukaj v mestni občini Koper je tisto, kar mogoče ni bilo ob naših sporočilih glede zadolževanja občine najbolj razumljeno, ko je seveda župan pravilno interpretiral in odgovarjal na te trditve, da občina ni prezadolžena, seveda ni v tem trenutku prezadolžena, občina v tem trenutku še vedno izvaja oziroma je zadolžena do mere, ki je dovoljena, se pravi 8% del sredstev rednega proračuna, se pravi tako visoka lahko anuiteta, vendar pa nastane problem, če seveda ti ta kredit razporediš na dolgo časovno obdobje in potem seveda s tem znižaš anuiteto, vendar to ne pomeni, da obveznost ne ostane, oziroma to pomeni, da je lahko občina. Odplačati v roku enega leta. Okay? Torej, ni bilo več, da če je občina imela 40 milijonov rednih prihodkov, se je lahko zadolžila do 10, 20 milijonov, 8, kakorkoli v celoti, ampak je veljalo, da se občina ne sme zadolžiti za več kot 8, oziroma anuiteta, ki jo plačuje torej letno, tisto, kar letno občina vrača za vse svoje kredite skupaj, ne sme preseči 8% rednih prihodkov. Torej, če občina, kot smo rekli, pravi že prej ta primer, ima 40 milijonov rednih prihodkov, višina vseh obrokov in obresti, ki jih mora odplačati v roku enega leta, ne sme preseči 5 milijonov evrov. Ni pa nobene omejitve glede tega, kakšne pa lahko celotna višina kredita. Kajti, kdorkoli lahko najame kredit za 3 leta in odplačuje 2 milijona evrov na leto, kar pomeni, da je njegov kredit v celotni višini 6 milijonov. Lahko pa tudi najame kredit na 30 let, pa prav tako plačuje 2 milijona evrov na leto. Ne? Ampak seveda, ker je to podaljšamo na takšno obdobje, na koncu to ni 6 milijonov evrov, ampak je 60. In v teoriji, seveda, v praksi banke imajo določene omejitve in tudi standard 30 let oziroma 50 let pri občinah je nekako tista zgornja meja. Ampak, ukoliko bi banka v to privolila in, na primer, občini podelila kredit, pa bom sedaj pretiraval, ampak toliko da razumem, za 1000 let, občina v teoriji po tem zakonu se lahko
zadolži neverjetno ogromno. Važno, da tisto, kar bo vračala vsako leto, ne bo preseglo nek 8% nekaj več kot polovico celotnega proračuna. Vse ostalo so neki imaginarni prihodki iz naslova prodaj nepremičnin v mestni občini Koper. Tako da že sedaj, kljub temu, da se občina lahko zadolži, smo priča kar precejšnji razprodaji premoženja občine in seveda še dodatnemu zadolževanju. In to so vse dejavniki, ki samo še dodatno peljejo v brezno. Se pravi, občina ne bo imela več premoženja za odplačilo teh dolgov, po drugi strani se redni prihodki zmanjšujejo, ker je manj delovnih mest, slabše so plače, manj je davkov pobranih v blagajno, krediti se pa povečujejo, oziroma župani so seveda zelo sposobni in se dobro spogajajo z bankami ali pa s tistimi, ki jim ta denar posodijo in na ta način dobijo seveda ustrezne pogoje, ki jim omogočajo praktično neomejeno zadolževanje. In z nekim pogojem ali pa z nekim presekom bo potrebno začeti in tu je naš predlog, se pravi, da se omeji ta kvota zadolženosti, da se to nekako zajezi,